Izmenični enosmerni promet je po mostu sicer stekel že sredi decembra lani, po doseženi 70-odstotni trdnosti betonske konstrukcije pa je bil promet sproščen tudi za tovorna vozila. Pravzaprav poglavitni vzrok temu, da se je zavlekla izgradnja mostu v Grmovljah, je vreme, vremenske razmere, dolga zima in na zadnje tudi visoke vode v jesenskem delu in na zadnje tudi sedaj. Rok za izvedbo gradbenih del so prav zato vnovič podaljšali. In sicer do 15.6. tega leta. Takrat smo se dogovorili za izvajalce, ne glede na vreme, čeprav je to mogoče malo grdo slišati, mora biti most končan. Izgradnja mostu enostranskega pločnika, hkrati bodo položili še vse elektroinštalacije, bo predvidoma stala 210 tisoč evrov. In tukaj ne bomo presegali, vsaj kar se tiče samega mostu, ne. V primeru, da se bojo pa še pokazala kakšna druga dodatna dela, ki niso predmet tega projekta, pa so vezana na most, pa seveda lahko pričakujemo še kakšno spremembo. S tem se misli predvsem na navezavo mostu na cesto do regionalke. Na mostu bo sicer z dokončanjem del možno srečevanje dveh vozil, zaradi večje prepustnosti voda pa bo bistveno manjša tudi sama poplavna ogroženost mostu.